bratje in sestre, ob spominu na zaplaninskega župnika Jožefa Geuhelija, ki je dal svoje življenje za Kristusa, prosimo nebeškega očeta. Naj cerkev zaupa v priprošnjo učencev in iz njihovega poguma raste v svetosti. Prosimo te, usliši nas. Naj si voditelji narodov prizadevajo za svobodo izpovedovanja vere in življenje po veri. Prosimo te, usliši nas. Naj preganjene kristjane po svetu spremlja tvoje varstvo in blagoslov. Prosimo te, usliši nas. Naj trpeči v premišljevanju Jezusovega trpljenja odkrijejo tolažbo in tvojo bližino. Prosimo te, usliši nas. Naj vsi, ki so izgubili življenje zaradi vere vate, uživajo večno srečo pri tebi. Prosimo te, usliši nas. Oče vseh ljudi, naj kot tvoji otroci napredujemo v ljubezni in zvestobi do tebe. Prosimo uslišiti naše prošnje po Kristusu našem Gospodu. Amen.